Z mano je Amra Avdibašić, rojena v Bosni in Hercegovini, ki je svojo otroštvo in mladost preživela v času Jugoslavije. Povejte nekaj o sebi, kje ste odraščali. Dobar dan. Ja, rojena sem v Prnjavorju v Bosni in Hercegovini. V Slovenijo sem prišla z 8 leti, se pravi, da sem celih 41 let že tukaj v Sloveniji. Torej, kakšno je bilo vaše otroštvo in mladost v času bivše Jugoslavije? Naj bo tukaj ali pa v Bosni? Tako. Ja, najprej da povem, da sem se rodila v mestu Prnjavor. To je mesto med majhno mesto, tam okoli 35 tisoč prebivalci, med Dobojem in Banja Luko. Za Prnjavor je, pravijo mu in rečejo, mala Evropa. Kaj to pomeni? Da so v tem mestu ogromno, da je v tem mestu ogromno manjšin. Od Ukrajincev, Mačarov, Slovencev, Italijanov, kaj so še, naštel so okrog 13 manjšin. Se pravi, da sem živela že v tistem času v zelo, zelo mešani skupini ljudi, ki so živeli svoj način življenja, ki so ga imeli. Tudi glede zverske neke perspektive. In z 8 leti oziroma do 8 let jaz tega nisem opazila. Ne? Če zdaj rečemo, da se takrat niso neke verske smele neka praznovanja odvijati, ne vem, je bil komunizem. Tudi tega se ne spomnim, jaz se spomnim barvanja jajc. Se pravi, čeprav sem muslimanka, se pravi v tistih časih, to je bilo, ne vem, 75. Leta ali pa 77. 76. nekje, je mene moja mama kot muslimanka pustila, da grem v družino, kjer so barvali jajca. In to ni bilo problema. V tistem času v Jugoslaviji. Ne? Tako da, ja, živela sem že takrat res, mislim, nič nisem opazila, ravno zato, ker rečem, da je bilo ogromno manjšin, ogromno različnih kultur, ogromno tudi ver na koncu koncev, ne? In meni je bilo tam zelo lepo. Super. Kako je pa oblast sprejemala to raznolikost narodov, ko ste živeli na enem skupnem prostoru in pa je bilo med njimi opaziti kakšne nestrpnosti? Zdaj nekaj si že odgovorila, tako, da med ljudmi nasploh ni bilo nestrpnosti, kaj pa se strani države? Tako. No, ravno to sem rekla, ne? Zdaj bila sem mogoče premajhna, da bi strani države res to opazila, ampak vsama ta neka verska praznovanja, se spomnim, in so se odvijala, tudi če so bila mogoče takrat prepovedana, ne vem, sicer v svojih hišah, no, v svojem osebnem okolju nekam, ne. Jaz, če se zdaj spomnim, ne, ne opažam, jaz sem takrat res živela med različnimi ljudmi in nisem opazila, da bi bilo kakršnokoli, ne vem, pritisko z tega, da je bilo kar prepovedano ali da bi, ne vem, kakršnokoli režim bil ali oziroma pritisk, da bi čutili mi navadni ljudje, ne. So bili torej vsi narodi v Jugoslaviji dokaj enakovredni? Ko jaz gledam, ja. Ok, hvala. Mislite, da so bile katere izmed temeljnih pravic, ki jih imamo danes v Jugoslaviji bolj ali manj omejene? Čeprav, oprosti, bi se vrnila na to zadnje vprašanje, kolikor se spomnim iz maminih razlaganj, kar je govorila, mogoče muslimani malo manj, ker enostavno pri teh raznih popisih se niso smeli izjasniti kot muslimani. Oni so bili pač neopredeljeni. Ne? To je mogoče bila ta razlika, ni jim bilo takrat data pravica, da povedo to, kar so, kar želijo. Ne? Ok, zdaj sem se tega dotaknil. Zdaj, potem pa se je že v vaši mladosti in otroštvu začela osamosvajanje in razpad Jugoslavije. Najbolj krvavo vojno je imela prav Bosna in Hercegovina. Kako se je življenje spremenilo in kako ste mogoče vi doživljali vojno?
Ja, vojno sem pričakala v Sloveniji, takrat že, že 18-letno dekle. Ne. Ogromno beguncev smo imeli. Ne. Sama doživetje te vojne je bilo preko televizije oziroma javljanja, kadar so mogli naši iz Bosne in Hercegovine, ne vem, preko telefona ali pisem, veliko pism so takrat dobijali, ne. Tako da ta, sta, to grozo in vse smo na, edino na ta način čutili, ne. Ker smo pač preživljali tukaj, Slovenija je bila kar dokaj mirna, potem normalno se je odvijalo življenje, razen tega, da, sem, da je bila naše stanovanje polno beguncev, ne. In v tem času so več ali manj bili otroci pri moji mami, ker so starejši oziroma mamice so šle naprej za Nemčijo, da bi služile in da lahko se preživimo. Ne. To je, ne, ker bi kaj preveč, ne vem, to izreš, prosim. Danes v Sloveniji in verjetno tudi druge po Balkanu veliko ljudi gleda na jugoslovansko obdobje dosti nostalgično. Bi tukaj mogoče kaj dodala, kaj je bila dobra stvar, kaj je bila slaba stvar? Ja. Ja, mogoče, če tako vrnem se spet nazaj v moje spomine, ne? Kaj je bilo dobro, kaj je slabo. Čeprav vsi pljuvajo po tej Jugoslaviji, jaz lahko osebno rečem, moja družina je bila čist neka navadna delovska družina. Se pravi, mama je delala v tovarni. In vendar se spomnim, kljub temu, da je delo dovarni, se pravi, da so najbolj bila, da so bili prihodki zelo majhni, ne vem, zelo majhni, ampak mi smo, moja mami je s temi prihodki sezidala hišo, imeli smo avto in vsako leto smo hodili na morje. In če se jaz vrnem v svoje, svojo družinsko življenje, ko sem jaz postala mati in naprimer imela otroka, jaz se vrsto let nisem mogla privoščiti odhoda, se pravi v tem stoletju, v Sloveniji, v svobodni Sloveniji, odhoda na morje z otrokom, ker nam je bilo to res, res, res hud nek, hud, oziroma prestiž že, no, tako bom rekla, vrsto let, se pravi, vrsto let nisem mogla iti na morje v avtomobilu, da sploh ne govori in sposojala sem si od mame, ne. Tako da, jaz ne vidim, če tako gledam, kaj, kaj sem imela takrat v teh razmerah, se pravi, če primerjam mamino stanje v kakšnem, kot delovka, se pravi, njeni prilivi in potem jaz mislim, da je bilo takrat boljše, no. Super, hvala. Danes je svet precej drugačen, pa vendar v njem najdemo podobnosti. Kaj bi sporočila mladim v tem času? Ja, kot prvo jaz izhajam iz tega, kako je meni bilo, ko sem prišla v Sloveniji, ne, v Slovenijo. Sama imam tri otroke, ki so muslimanske veroizpovedi, ki so, katerimi je, so starši iz Bosne in Hercegovine. In jih učim, da absolutno, absolutno, absolutno nobeden človek, kjerkoli na svetu, se ne sme obravnavati drugače, kakor človek. Ne? Mogoče iz tega, kar sem jaz doživela, ravno to, kar hudo sem, bom rekla, hudo sem imela ta prehod iz Bosne v Slovenijo, to obdobje mi je bilo težko. Jim ne dovolim svojim otrokom in potem tudi drugim, sama delam na DRPD-ju, kjer je ogromno otrok drugih manjšin in jim pomagam v tem prehodu, da se tle integrirajo in tudi ženska. Se pravim, grem od svojih otrok, da jim pomagam, da jim govorim, da vsakega človeka gledajo kot človek. Ne potem, ali je, kakšnega statusa je, kakšne nacionalnosti je, kakšne vere je, ne, da to absolutno nima nobenega pomena, ker na koncu koncu sem mal širše pogleda, da, da to ni nobenega pomena. Ne. Danes živite in delate v Sloveniji. Kako pa Slovenija gleda na priseljence in ljudi drugih kultur oziroma verskih prepričanj? Če se vrnem spet na svojo mladost, ravno iz tega, ko sem rekla, da prihajam iz te male Evrope, ne, mislim, zelo sem ponosna, da, da
da prihajam iz tega takega kraja, ne? In da nisem vedela, kdo je kaj, ampak smo v tem svojem naselju vsi bili ena družina. Čeprav je on bil katolik, on pravoslavec, tale musliman, ni važno, ateist, ni važno. Nismo se, doma se nismo o tem pogovarjali. Nisem vedela o nobeni veri, 8 let sem bila stara, ker tako v tistem času se je sedmimi šlo v šolo, ne? Prvi razred sem končala v Bosni, kot sem rekla. Bil je mešan razred, zdaj, ko se spominjam, in ogromno prijateljev sem imela in nisem vedela, kakšne veroizpovedi so. In potem tega otroka je pač zaradi starši so zaradi njihovih problemov pač smo prišli v Slovenijo. In tega otroka, ki je poln ljubezni, ki ne razume, ki ne ve o nobeni veri, mislim, razlike, o ljubezni razlike, ki daš v eno okolje, ki je pa zelo bilo takrat, ne vem, ne bom rekel negativno nastrojeno, ampak meni je bil šok, ko sem jim začel govoriti, da sem Bosanka. Ne? In mogoče me je to prizadelo, ker jaz sem Bosanka, jaz ne moram biti Kitajka, ne moram biti nič. Mogoče samo s tem načinom, kako je to rečeno. In bil mi je šok, da so to otroci govorili. Se pravi, to so to bili otroci, ki so bili moj letnik, moje starosti. In pridem jaz iz ene multikulti mesta v eno mesto, kjer me označijo. Eno značko mi dajo, prvič ne poznam nobenega, ne znam jezik in sem že označena. Zakaj? Samo zato, ker drugač govorim. Drugo je bilo vse, jaz sem bila in oblečena in vse drugo sem imela kot oni, samo mogoče ta neka značka. Ne? Moram reči, da je bilo zelo težko v tistem času, nisem razumela, še zdaj ne razumem, zakaj je bilo to tako. Sedaj, v tem času, naprimer, vem, da bom tako rekla, da smo različne ljudje. Ne? Poznam ogromno Slovencev, ki so izvrstni ljudje, ki nimajo nobene razlike do nobenega človeka, bom spet rekla, ne bom nobeni znački dajala, kakor tudi drugih, ne? Ampak to zdaj v tej svoji starosti, to je povsod. Pri vseh ljudeh, v vseh državah, ne? Tako da smo taki in drugačni. Jaz se pač ne oziram na te drugačne, ampak na te, ki gledajo dobro, ki delajo dobro in katerim je človek človek, ne pa človek Bosanc, človek Hrvat, človek Slovenec.